Braslovški svetniki so se sestali na 16. redni seji, na kateri so obravnavali 15 točk dnevnega reda. Med drugim so se seznanili z letnim poročilom osnovne šole Braslovče in glasbene šole Ristosa Vinžalec. Župan Branimir Strojanšek je podal predlog sprememb in dopolnitev statuta občine Braslovče, ki je bil v drugi obravnavi. Cilj predlaganih sprememb besedila in dopolnitev statuta je zakonodajo usklajena ureditev in delovanje občine. Danica Tanšek, predsednica Komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja, je v nadaljevanju seje predstavila kandidate za člane sveta zavodov za mandatno obdobje 2017-2021 v Žalskem zdravstvenem domu in glasbeni šoli Risto Savin. Potrjeni sta bili kandidatki magistra Nina Plaskan in Andreja Šram. V nadaljevanju je župan predstavil zaključni račun občine za leto 2016, ki so ga svetnice in svetniki po razpravi tudi sprejeli. Občinski svet je potrdil še subvencijo k ceni pomoči družini na domu. Takšno pomoč v občini Braslovče koristi 18 uporabnikov in sicer povprečno skupaj 121 ur mesečno.